Težo, povemo še nekaj o prvem singlu, ki ga bomo tudi mi danes slišali. Tukaj v studiu z naslovom Vodi, oziroma če prevedemo Telo, o čem govori? O telesu, o odnosu do telesa. Predvsem je nek ventil za to frustracijo, ki se v kapitalistični družbi vedno bolj žensko povezuje s potrošništvom, tako da v bistvu neko vračanje k samem telesu kot sredstvo preživetja in ne nekaj, kar rabi biti cel čas spolirano in da se mi zdi, da je neka najbolj radikalna pozicija, ki jo lahko zauzameš v današnji družbi, da si zadovoljen sam sabo. Ja, zanimiva istočnica, to sem tudi prebrala. Se ti zdi, da so ljudje umetno zadovoljni sami s sabo ali pa da nekako hlastajo po temu? Radikalna pozicija, zanimivo. Mislim, ja, se mi zdi, da tle ni tako črno-belo, ne. Seveda pač, če delaš neke stvari, ker se ob njih boljše počutiš, super, dela jih, ne, ampak se mi zdi, da je pomembno se zavedati, od kje te želje izvirajo, da so to neke družbeno pogojene želje, ki so nam vcepljene kot pač ljudje v kapitalistični družbi. Kaj si moramo želeti, kako moramo izgledati, kaj sploh pomeni biti ženska, ne. Zanimivo. No, sedaj je na vrsti Zina Ban in njen singel Vodi. Sicer pa vam mi želimo prijetno nadaljevanje tega čudovitega novembrskega dneva in iz Kopra bodite z nami ponovno prihodnji četrtek. Saj veste, četrti dan v tednu, ko smo na vrsti Primorci. Zina, izvoli. Hvala. Some might say I'm wasting best years of fertility, but yoga seems to be good for my brain, and most men hurt me and tell me I'm insane. They say one day you'll make him a lovely home. I just laugh because the guy won't need a comb. I don't want him living in my house. I'm a black cat, he's a mouse. You say I shouldn't make that face, there'll be wrinkles all over the place. But I don't care, I will enjoy the sun when I'm older. I'll say I've had so much fun. You say your clothes don't fit you right, I'll stay quiet, won't start a fight. But your body's copy is mine, I think you're pretty, your clothes fit just fine.